Veš, nekdo gre. Evo, zdaj se snemava. Živijo. Živijo. Jaz sem Urška, z mano pa je Majda Koren, avtorica veliko otroških slikanic. Pri nas sta pa izšli dve. Eno imam tukaj, Jaz kuhaj mi pravljica. O tisti, kateri bomo pa danes govorili, je pa strip in je naslov Kapo in bundo. Živijo. Kako si? Ja, tako vidiš, malo ne vem, kaj me boš morala bolj zapletenega vprašati. No, bomo začeli z enim zelo težkim vprašanjem. Kako je nastala ideja za dva tatinska pujsa? A veš, da sploh ne vem, kako sta nastala, ker v bistvu me je enkrat poklical Damjan Stepančič po telefonu, to je ta ilustrator, pa rekel, Majda, dej, kaj če bi ti kakšen strip napisala zame? Ja, v redu. No, in sem napisala strip z naslovom Inšpektor Jože, to je Jazbečar in on preganja razbojnike. In nekega dne v enem tretjem, četrtem nadaljevanju sta se pojavila Kapo in bundo, te dva prasca. In od takrat so ves čas skupaj. Je tudi tukaj, a ne? Ja, on ima pa, to je tudi ena ljubezenska zgodba. Jože je zaljubljen v Ivanko, dolgo časa sta bila zaročena in potem, ko sem šla spet brati po dolgem času, strip sem videla, da sta se vmes že poročila. Ker žal pišem tako, da nekaj napišem in sploh nikoli več ne razmišljam o tem, ampak samo naprej gledam, kaj se bo naprej zgodilo. Seveda. No, pa je po naslednjem vprašanju. Jaz imam take plonklistke, kot na televiziji. Povej mi, zakaj je pujsoma ime Kapo in bundo? Kapo in bundo, to je, a veš, to je Capo di Banda, pa sva se z mojim dragim vozila iz Semiča v Ljubljano v službo, pa govoriva Capo di Banda, pa potem je pa nastalo kar Kapo in bundo in jaz vzamem hiter beležko iz torbe in napišem Kapo in bundo. In ko sem se morala zmisliti, kako je tema dvema lopovoma ime, sem se spomnila na ta zapis v beležki. In tako sta postala Kapo in bundo. Ja, to je res dober navdih. Ja. Ok. Zdaj mi pa povej, katera je najljubša sladica pujsov in katera tvoja? Ja, jaz sem slišala, da imata najraje krofe in štrudl. Nekoč se kregata v zaporu in reče, ne vem, kjer bundo reče, mene je tako dolg čas po štrudlu. Ne, pa, to so vrečke za krofe, štrudl. S pomočjo štrudla, ki ga je spekla teta Katja, potem ona dva pobegneta iz zapora. Ampak kako lahko pobegneš s pomočjo štrudla, tega vam ne povem, ker morate sami prebrati. Seveda. Povej mi, kako to, da si jo poslala na iskanje puščavske rože? Pojma nimam, verjetno sem kaj brala. Potem v bistvu ne vem, kako sem se tega domislila, ampak kasneje, enkrat potem, ko je bilo že napisano, začnem poslušati Stinga in on ima eno krasno muziko z naslovom Desert Rose.
Tako da mogoče so se meni razni dogodki med sabo povezali in zmešali in potem je nastala ta zgodba. Tako kot se ti v sanjah začne vse prepletati različni dogodki. Kje pa ti črpaš navdih za vse te vragolije pujsov? Ja, ne vem, mogoče iz svoje glave ali kako. A ti tudi kakšni otroci pri tem pomagajo? Ja, zdaj trenutno nisem v šoli, ne hodim v službo trenutno, sicer sem učiteljica in recimo, da mi oni pomagajo na nek način. Vem, da imajo oni radi vragolije in tudi tisti, ki jih se ne upajo početi, bi radi kakšno neumnost ušpičili. Ne? In odzivi na Kapa in Bunda so bili super, vidim, da se vsi smejijo na ves glas. To mi je všeč. Ja, to je res krasno. Da vzbudi pač nek odziv tudi pri otrocih. Ja. A lahko izbiraš, kdo ti je ljubši, Kapo ali pa Bundo? Ne, ker v bistvu sploh nisem vedela, kdo je kdo. Tudi sta si zelo podobna. In mačkam tudi goljufata, a veš, če si ona dva zamenjata hlače, nazadnje več ne veš, kateri je Kapo in kateri je Bundo. Jaz sem slišala, da je tale Kapo v čistih hlačah. Joj, Bundo je izgubil hlače. Hlače so mu dol padle. Presneto. Zdaj ga bo treba obleči, ker mu je zelo nerodno. Oprostite, prosim. Sta pa vidim, da sta namazana. Pa narobe nosita maske, a veste. Namesto, da bi jih nosila čez usta, jih nosita čez oči. Čudaka. Ja. Kdo je pa izdelal te čudovite lutkice? Mislim, pliškote? Lutke je izdelala ena luštna šivilja Špela, ki dela tudi svoje lutke, Happy Strahci se jim reče. No, te pa jaz jo prosim in potem še zame naredi kakšno lutko. Luštna sta. Ta je izgubil masko, ta je hlače izgubil. Bomo šli potem iskat. Ampak takole sta malo bela od nekega prahu. To boste pa videli, kaj sta naredila, ampak enkrat drugič. Evo, zdaj imam pa še zadnje pripravljeno vprašanje. Ja. Ali se ti sama pripravljaš že mogoče na tretji del Kape in Bunda? Zdaj se pripravljamo najprej na ponoven izid prve knjige. To je knjiga, ki sem jo nekam založila, ki ima naslov Inšpektor Jože. To pripravljamo ponatis in z novimi zgodbami. Nekaj zgodb bomo ven vrgli, ene bomo prenovili, da bo vse bolj povezano s Kapom in Bundom. Če pa pogledaš, kaj se zgodi na koncu drugega dela, že veš, kaj se bo dogajalo v tretjem delu, oziroma kaj tega ne veš, lahko pa veš, kje se bo to dogajalo. No, en namig, slikovni namig, kje se bo to dogajalo. Taran! Krasno. A imaš mogoče knjigo pri sebi? Ne, nimam je. Dobro. Seveda jo imam. Kjero, prvo misliš? In drugo. Ja, da prebereva kakšen odlomek za gledalce, poslušalce. Drugi del. Tako. In prvi del. Bova kar iz Kapa in Bunda. Mene je to čisto grozen, kako brati strip. Mogoče je treba zraven kar malo pripovedovati, a ne? Res, ja.
Povej, katero stran je, jaz bom pa pokazala. No, dobro, stran 30. Okay. Ko sem še bila v šoli, mi rečeta dve deklici, najprej pride k meni Adelisa in reče, Majda, boš napisala v meni eno zgodbo? Ja, ne vem, bom videla, no. Potem pride k meni Izabela in me isto prosi, da želi biti v knjigi. Aha. In potem sem se takole domislila. Tale Kapo in Bundo si ogledujeta slaščičarno in tudi posnameta nekaj fotografij vhoda. Nato si v slaščičarni naročita zahrtorto. Eno zahrtorto, prosim. Meni pa eno sadno, prosim. Pa kozarec breskovega soka. Meni pa mareličnega. Račun, prosim. Vse pojesta, vse popacata, si ogledata blagajno, ko plačujeta in gresta. Nato se ustavita v pekarni pri Adelisi. Spet posnameta fotografijo zunanjosti, kupita hlebček belega, pa 2 žemlji in eno makovko in plačata, kar je zelo sumljivo, odkdaj pa ona dva plačujeta, ona dva sta vendar tatova, tako da je to zelo sumljivo. Plačata pri blagajni in si blagajno zelo dobro ogledata. Zvečer pa si natakneta maski, najprej zavijeta v slaščičarno in odneseta blagajno. Nato se ustavita v pekarni in spet odneseta blagajno. Kam jo dam? V dnevno sobo. Kapo odpri in se trudita in ne moreta odpreti blagajn. In potem reče Kapo, prinesi dinamit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nič. Bum. Raznese celo hišo. Komaj se rešita, gasilci pridrvijo in poškropijo celo hišo in umijejo še Kapa in Bunda. Zdaj sta čista, kot že dolgo nista bila. In zdaj zagledamo še inšpektorja Jožeta, je že tu in pravi, aha, kaj pa je to? Kapa Bundo pa, nič ni. Tega ni bilo tukaj. In inšpektor vidi, pogleda s povečevalnim steklom in vidi napis na blagajni, slaščičarna Izabela in pekarna pri Adelisi. Kako pa sta blagajni prišli kam? Reče inšpektor. Ne vem, prvič jo vidim. Se zmišljujeta Kapo in Bundo. In takrat tuli, jih odpeljajo s policijskim avtom. Prav se bomo pa pogovorili na policijski postaji. Priznajta. Ne. In potem pravi inšpektor, ja, kaj pa ti si parklje v slaščičarni in pekarni? V zapor gresta. Ne, že spet, pa presneto, no. In sta spet v zaporu in tako večkrat. Krasno. No, zdaj pa mogoče tako še, če boš pozdravila vse gledalce in poslušalce tega videoposnetka, da zaključiva, kakšno modrost jim lahko posvetiš. Modrost, jaz nisem nič modra, jaz sem bolj blond kot modra, ali pa tudi malo siva. Za zaključek vas povabim na krof, tale je še ostal, a vidite ga. Ga še nista ukradla. Ja, tega še nista pojedla.
Ostalo pa pride sledi v nadaljevanju, ampak zdaj se moram posloviti od vas, ker mi hočeta že nagajati te dva. Pa kar hitro. Ja, hitro. No, adijo. Čau, čau.